Zračunati moramo integral tele na prvi pogled zelo zapletene funkcije, ampak dajmo mi to funkcijo poenostaviti, pa bomo videli, da ni tole nič težkega. Najprej se hočemo znebiti vseh korenov. Tako da dajmo najprej zapisati x na 2/3 minus x na 1/4, potem pa ulomljeno, dajmo zdaj kar takoj na 2 ulomka. Se pravi, imamo potem tukaj spodaj x na 1/2 pa x na 1/2. Če se hočemo znebiti ulomkov, lahko te x-e iz imenovalca nesemo v števec, tako da jim spremenimo predznak v eksponentu. In kaj dobimo? Dobimo x na 2/3 minus 1/2, potem pa minus x na 1/4 minus 1/2. Dajmo zdaj tole na skupne imenovalce. Krat 2, krat 2, krat 3, krat 3. Torej imamo x na 2 krat 2 je 4, minus 3 je 4 minus 3 je 1, 6, 3 krat 2 bo pa 6. Potem pa minus x, dajmo tudi tole zdaj na skupni imenovalec, se pravi, tukaj je treba dati krat 2. 1 minus 2, se pravi, imamo 1/4 minus 2/4, to je pa minus 1/4, potem minus 1/4. No in zdaj tole je popolnoma enako kot to. Zato dajmo zdaj zapisati integral. Je enako. Se pravi, prištejemo 1, kar pomeni, da prištejemo 6. Imamo x na 7/6, ulomljeno 7/6. Potem pa minus, če kajle prištejemo 1, 4/4, imamo x na 3/4, ulomljeno 3/4. Je enako. 6/7, pa x na 7/6 minus 4/3 x na 3/4. Zdaj tole bi lahko zapisali tudi s koreni, če bi kdo to od vas zahteval, se pravi 6/7 pa 6. koren x na 7 minus 4/3 4. koren x na 3. Tako da veste, da je tole popolnoma enako kot to. No in na koncu ne smemo pozabiti še na našo konstanto c.